Pri podjetju Porsche Interauto vašemu vozilu znamke Škoda zagotovimo najboljši servis in mu s tem podaljšamo življenjsko dobo. V naših 5 poslovalnicah ponujemo celovite servisne storitve, da boste ohranili garancijo in jamstvo vašemu vozilu ter na cesti ostali varni in brez skrbi. Potrjeni servisni pregledi lahko bistveno zvišajo ceno pri prodaji vašega rabljenega vozila, saj je za kupca potrdilo večje verodostojnosti in zanesljivosti. Garantiramo 24-mesečno jamstvo za delo in vgrajene originalne dele. Obiščite poslovalnice Porsche Interauto in zagotovite vašemu vozilu znamke Škoda vrhunski servis. Veselimo se vašega obiska.